Živjo in lepo pozdravljeni v ponedeljkovih angelskih navdihih. Manca Razboršek je moje ime in sem avtorica knjige Angelski svetilniki, ki je prva v celoti kanalizirana angelska knjiga v slovenščini, life coach in pa mentorica ženskam, ki želijo aktivirati svojo žensko esenco, uživati v življenju in navdihovati druge. In moram reči, da sem prišla na vrsto za svoj malo daljši oddih in da sem našla tiste navdihe, ki sem jih potrebovala in predvsem tisto spoznanje, ki ga vem že dolgo časa, ki ga čutim že dolgo časa, ampak zdaj sem ga res začutila s celotnim telesom, je kako od znotraj prihajajo ti navdihi, kako prihajajo v povezavi z višjimi nivoji, z angelskim delom mene in z angelskim delom vsakega med vami, ki gleda ta sporočila. Namreč, ko se usedem, da začnem z navdihi, se vedno povežem z svojim angelskim delom in z angelskim delom prav vsakega, ki bo gledal ta sporočila. In tisto, kar sem zdaj začutila, je bilo, kako močna je že ta povezava, koliko ljudi ima prebojen ta notranji angelski del, ki pa ni ozaveščen. In tisto, kar bomo naredili 8.8., to je naslednji ponedeljek, je, da bomo prebudili, aktivirali ta speči angelski del, to spečo angelsko DNK, ki je del naše multidimenzionalnosti. Več o tem si lahko pogledate spodaj pod videom na povezavi. Lepo ste vabljeni, seveda, da prebudite svoj angelski del. Ena čudovita skupinca se je že oblikovala in več kot nas bo, močnejše bojo te energije. Namreč energije se v skupini vedno krepijo na potenco. Tako da, če začutite, da je čas prišel tudi za vašega notranjega angela, zato da začnete to ne samo razumeti, čutiti, ampak tudi živeti, potem ste lepo vabljeni. Mi pa si bomo pogledali, kaj pravijo angeli za teden, ki je pred nami, za energije, ki prihajajo oziroma kako nas bojo navdihnili v tem tednu, ki je pred nami. Prva karta je nadangel Mihael in kolo sreče. Nadangel Mihael govori o pozitivnih spremembah, govori o tem, kako se je potrebno postaviti v svojo notranjo moč in živeti svoje poslanstvo. Kako je potrebno slediti temu notranjemu klicu in postati tista luč, tist light worker, kakor se reče, ki to, kar aktivira znotraj sebe, to, kar čuti znotraj sebe, živi in s tem navdihuje tudi druge in s tem dviga vibracijo. Se pravi, gre za energijo, ki prevesi, ki obrne navzven. In če me spomin navara, je bila ta karta tudi prejšnji teden na koncu, tako da še vedno smo v tej energiji kolesa sreče in nadangela Mihaela, tako da če potrebujete res potisk, če potrebujete navdih, če potrebujete notranjo moč, je nadangel Mihael tisti, ki vam pri tem lahko nudi podporo in oporo. Naslednja karta je dvojka vode. Dvojka vode, ki govori o odnosih, o tem, kako se vse te vezi znotraj odnosov lahko okrepijo. Namreč zdaj so bile določene energije, ki so mogoče potisnile na plano tisto, kar je bilo potlačeno. In predvsem v odnosih se spet to kaže in ko se te vezi, ko pogledamo na te vezi, ko pogledamo na te konflikte z ene višje perspektive, ko prepoznamo lekcijo, ki nam je bila noter dana, ko prepoznamo tisto, kar se je očistilo navzven, takrat potem lahko izrazimo celo hvaležnost za to, da je prišlo do tega konflikta, do tega spora v končni fazi, ker nam je pokazal, kje so naše energije še napete, kje so te notranje tenzije, ki še niso popolnoma ozdravljene, kje so naši žulji, ki še niso zaceljeni.
Tako da, in včasih je konflikt samo to, da nam nekdo stopi na žul, ampak brez tega ne bi vedeli, da tam žul imamo in ga ne bi mogli pozdraviti. In še tretja karta, osmica ognja. Osmica ognja je energija, ki je zelo hitra energija, se pravi, se stvari zelo hitro lahko premaknejo, dogodki, ki se hitro odvijajo, več stvari se dogaja hkrati, kar pomeni, da ne morete več kontrolirati, ker se toliko stvari dogaja hkrati, ne morete več kontrolirati in ker ne morete več kontrolirati, je edina rešitev, da spustite in zaupate angelski naravi znotraj vas, višjemu jazu, duši, da poskrbi za vse tiste podrobnosti, za katere pač naš razum ne more, ker nima vseh informacij. Tako da, če pogledam vse te tri karte skupaj, energija tega tedna je, da se bojo stvari obrnile navzven, kar pomeni, da lahko tudi znotraj odnosov določeni konflikti izbruhnejo, ampak pogledajte na to kot na tisto, kar še ni zaceljeno in vam to pomaga zaceljiti, tako da poskuste tudi če ne morete takrat v tistem trenutku, dajte, ne vem, zvečer, naslednji dan pogledati, kaj je bilo tukaj tista lekcija, ki vam pomaga, da ozdravite nekaj, da nekaj spoznate, prepoznate in vse to potem sproži ogromno enih dogodkov, kjer morate zaupati, da se bojo stvari razpletle točno tako, kot se morajo. Tako da zaupanje in pa hvaležnost bi jaz rekla, da sta dve energiji tedna, dve kvaliteti, ki jih dajte razvijati in pri katerih vam angeli pomagajo, vas dodatno navdihujejo in vam nudijo vso tisto pomoč, ki jo zavedno ali pa nezavedno potrebujete. To bi bilo to za ta teden. Slišimo se ponovno naslednji ponedeljek in vidimo. Tisto, kar vas vabim zdaj spet je, ko bom pač tudi jaz prišla malo bolj nazaj v civilizacijo in imela dostop do spleta bolj reden, da mi pišete vprašanja, ki jih želite slišati, odgovore na nje, skozi te navdihe, da mi napišete, kaj vas mogoče muči in ko začutim, da je to nekaj, kar lahko pomaga več ljudem, takrat bom to vprašanje tudi izpostavila v navdihih. Želim vam en čudovit, čudovit teden. Poglejte na povezavo spodaj glede dogodka portala 88, ko bomo aktivirali angelsko DNK in pa se vidimo naslednji ponedeljek v navdihih in pa mogoče tudi na aktivaciji. Uživajte in navdihujte druge. Ciao, ciao.